8. marec, mednarodni dan žena, je dan, ko praznujemo enakopravnost žensk že od leta 1917. Seveda so ženske v današnjem svetu veliko bolj cenjene, kot so to bile nekoč. V šolskem okolju imamo večinoma dekleta in žene zaposlene, tako da mi fantje, ki smo v tem okolju tudi zaposleni, sicer nas je res bolj malo, saj v osnovni šoli, nimamo težav za tem, ker smo kolegic vsak dan navajeni se z njimi srečevati, sodelovati v najrazličnejših projektih, tudi pri pouku, tudi izven šole, kadar je potrebno kakšno nadgradnjo narediti in zato najkrat nimamo težav. Drugače pa moram reči, da je, tako ti je že povedala naša spikerca, je poudarek na tem, saj moral bi biti pred nas tudi v naši domovini Sloveniji, da tudi ženske pridobijo neko veljavo, dosti večjo, kot ima zdaj, sploh v teh znanstvenih poklicih, kot smo slišali, da jih je samo tretjina. To mislim, da bo naša družba s časoma vsekakor popravila, ker Slovenija je le evropska država in mi stopamo z velikimi koraki naprej v prihodnost, to evropsko prihodnost. Lepe besede o ženskah ob dnevu žena je znal povedati tudi župan občine Sveta Trojica. Jaz mislim, da nasplošno sam in moja družba je navajena to, da so ženske zagotovo ne enako vredne, ampak mogoče celo več vredne v naši družbi. Predvsem zaradi tega, ker je ena pozitivna energija, vedno so zelo hitro se obrnejo, ko je treba karkoli delati, zelo iznajdljive. Ponavadi to nam moškim mogoče malo manjka. In ja, kot ste dejali sami, jaz mislim, da glavni problem je v tem, da so nam postale stvari samoumevne. In treba je začeti opozarjati na to, da tudi pravice žensk niso bile odvedno in da delamo na tem, da stvari še izboljšamo v družbi. Tako so se še prav posebej potrudili tudi osnovnošolci osnovne šole Sveta Trojica in pripravili predstavo s prav posebnim sporočilom. Da je treba ženske spoštovati, da moramo biti enako vredne kot moški. Tudi med gledalci je bilo veliko žensk, ki se zavedajo pomena tega praznika. To je zelo veliki praznik, ko se res spomnimo na prijateljice, ko se partneri spomnijo na nas ponavadi, ne? Pa to je, tako se je reklo, mednarodni praznik, teda to je res dosti, ne? Dan žena in materinski dan ogromno pomeni. To je dan za ženske, za vse ženske, da smo tudi me enako vredne kot moški. Meni je bilo všeč, ko je moja sestrica nastopala. Meni je bilo ful všeč, ko so plesali folkloro, pa so, ko so peli.